Mika. Ja, Miha. A si že kdaj videl Purnič? Ja, videl sem. 6., 7., ne spomnim se, kaj sem videla. Okoli kakega 12., 13. leta mogoče. Ne vem, 6., 7. razred, nekaj takega je bilo, se takrat so itak že vsi, ne? Smo bili neki s frendi v Sarajevo, pa so šli pač dva tam gledati na telefon. Ko je bilo že v osnovni šoli, so več i fanti to gledali, več o tem govorili. Stvar, o kateri se ne govori. Mislim, da se kar govori, pač ne skrivamo tega tukaj. S kolegi so oni navadno pač povedali, da gledajo, pa kaj, da nam je bilo to babam res na kaki to govorite in kaj, ja znam. Če bi rekel, kar se zgodi v Purniču, pa pol, kaj se v resnici zgodi po spolnem odnosu, bi rekel, da je to ista stvar, ali... Ne, zbog ne. To je neka zvrst in zame je to igranje, v bistvu. Ker je dokazano, da prinaša več slabega, kot pa dobrega. Zdi se mi tudi, da je pornografija močno preveč dostopna. Se mi zdi, da imajo pol fanti neka pričakovanja nerealna in... A si že slišal za dick pic? Da, sem slišal. A je to resnica, a je to mit? Sem. In? Ne bi jo komentirala. Ti pošiljajo svoje spolne adukte. Ja, to sem hitro kliknem, oziroma se zbrišeš hitro čim prej stran, ker tako nekako nerodno je ful. Nisem slišal, da bi kdo od mojih prijateljev, ki jih poznam, kdo to kdaj ali pošiljal ali dobival. A se ti zdi, da tudi punce pošiljajo fotke delov telesa? Da, sem slišala že par primerov, ko je šlo to pač narobe in je pa cela šola dobila. Ni te reakcije, ki bi jo mogoče pošiljal želel, ne? Najbrž ni tvoja reakcija, o, wow, ampak je, kakšna je reakcija? Kaj je stalo narobe? Bolj ta stil. Da ne boste skozi sam Purničev po internetu gledali, se naročite na naš kanal. Pa jaz ne gledam Purničev, no majke mi. Seveda, da jih ne.